20. Evo, dobrodošli, pozdrav še enkrat na našem druženju z Martinom Kojcem, tokrat v 9. lekciji učbenika življenja, katero sem poimenoval Popolno zdravje. Namreč 9. lekcija učbenika življenja govori prav o tej tematiki, kako in na kakšen način lahko sami pridemo do popolnega zdravja, oziroma kaj zdravje sploh je in kaj bolezen je. Ne? Tako da ta 9. lekcija je kratka lekcija. Jaz bom vmes še par stvari pokomentiral in seveda na koncu boste lahko tudi sami pokomentirali, kakšne so vaše izkušnje in kaj je ta lekcija za vas pomenila oziroma pomeni, in boste za vas vzeli tisto, kar je za vas pomembno. Ne? To je tudi namen tega našega druženja v Martinu Kojcu, da vsak zase vzame tisto, kar je njemu pomembno v tem trenutku, kar ga nagovori, in seveda vzpodbudi, da sam prime učbenik življenja v roke in ga začne prebirati. Predvsem pa tisto, kar jaz predlagam vsakemu, da ga ne samo prebira, ampak ga tudi študira oziroma ga vzame kot eno študijsko gradivo. Ker je res veliko stvari, ki ga lahko nagovori, ki nas lahko nagovorijo. Tako da, evo, 9. lekcija učbenika življenja ali popolno zdravje, pa prisluhnimo, kaj nam pravi Martin Kojc. Če naj se pri nas zgodi vse po želji, se moramo dati prasili na milost in nemilost na razpolaganje, da oblikuje naše življenje tako, kakor misli, da je prav. Vsako hotenje, upanje, pričakovanje, hrepenenje in izsiljevanje mora molčati, šele potem pride zaželjeno. To smo slišali v prejšnji lekciji. To velja tudi za naše telesne in duševne bolezni. Če, na primer, prasila noče, da ozdravimo, ne bomo ozdraveli, tudi če se posvetujemo z vsemi zdravniki sveta, če se zdravimo po vseh metodah sveta. Če pa prasila hoče, da ozdravimo, ne potrebujemo nobenega zdravnika in nobenega zdravljenja. Torej, tukaj je že prva taka zelo močna, rekel, Martinova misel, ki pravi, da ne potrebujemo nobenega zdravnika in nobenega zdravljenja. In ko smo uvodoma slišali, to velja tako za telesne kot duševne bolezni. To se pravi, kakršnokoli bolezen imamo, je najboljši način, da ozdravimo tako, da se prepustimo in da si zdravja sploh ne želimo. Ne? V nadaljevanju bomo slišali, kaj to pomeni v praksi. In nadaljuje. In prasila hoče, da ozdravite, čakamo samo na to, da ji zaradi svojega novega spoznanja to možnost date, s tem, da sami ne poskušate ozdraviti, temveč ji slepo zaupate, ker ste spoznali, kar bo, to je že določeno, in nihče ne more tega spremeniti. Naj se torej izpolni, kar mi je določeno. Sem popolnoma miren, ljubim vse, služim vsemu, nočem od okolja absolutno ničesar, temveč mu zaupam izpolnitev vseh svojih želja. Bolnik, ki se pelje v veri, da bo ozdravel v kak sveti čudodelen kraj, izključi nezavestno svojo voljo, otroško zaupa sili, v katere moč veruje, zaupa ji svoje trpljenje, moli za pomoč ter da potem usodi prosto pot. Njegova volja molči, on je popolnoma miren, nesebičen, vdan in čaka, kaj bo. Svoje ozdravljenje je prepustil višji sili, kar je bilo njegove modrosti konec. Se pravi, ko je človek prenehal biti moder zase in razmišljati v smeri zdravja, se je prepustil prasili, mi temu rečemo čudežno ozdravi na čudežnem kraju, velike teh romarskih poti, ker ljudje čudežno ozdravijo, ampak
Ozdravila jih je prasila, ki je začela delovati na njihovem mestu, v njihovih srcih, potem, ko so se popolnoma vdali usodi in prepustili prasili prosto pot. Pri tem duševnem stanju mora prasila svobodno delovati in vsej človeški znanosti v posmeh ozdravi človeka. Vsak uspeh v življenju dolgujemo svojemu zaupanju v prasilo. In ker se nam prasila javlja po naši okolici, zaupanje v okolico. Se pravi, zaupati je potrebno v okolico. Zaupati pomeni vdati se tistemu, ki mu zaupamo, na milost in nemilost, da naj to, kar mu zaupamo, po svoji previdnosti ravna. Zaupanje je ljubezen in ljubezen je zaupanje, smo slišali, ne, že od Martina Kojca, in zaupanje je ključ do ozdravitve. Zaupanje je ključ do lepih medsebojnih odnosov, zaupanje je ključ do poslovnega uspeha. Zaupanje je ključ do vsega. Ako komu zaupamo in mu nesebično služimo, izgubi ta moč, da bi ta nas razočaral. Pa naj gre za ljudi, živali ali druge stvari. Ko popolno zaupamo, izgubi moč ta, v katerega zaupamo, da bi nas razočaral. Če komu zaupamo in nesebično služimo, ne zaupamo direktno dotičnemu, temveč indirektno prasili in ta sili potem dotičnega ravno tako, kakor so naše želje. Ker pa ne moremo nikoli vedeti, kako se zaželjeno izpolnjuje, se ne smemo meniti za zakasnitve in dozdevne neuspehe. Zakaj šele mnogo pozneje često spoznavamo, da bi brez njih nikoli ne bi mogli doseči zaželjenega. Človek spozna, da ne odločuje o svojem življenju on, tudi ne zunanje okoliščine, temveč edino le volja prasile. Spoznal je zakon predodločbe, še več, ne muči se s vprašanjem, kaj bo, se vda v svojo usodo, ker je izprevidel, da ne more ničesar spremeniti, zaupa prasili svoje življenje, živi še samo v interesu celote in posledica je, da se mu to, po čemer je doslej zaman hrepenel, kot vračilo samo od sebe izpolnjuje. Ko človek živi za druge, ne več zase, oziroma Martin pravi za okolico, kaj dobro za okolico je tudi dobro zame, se nesebično razdaje, seveda v tistih mejah normale in svojega lastnega zdravja, je vse tisto, kar zaželeno pride samo po sebi v njegovo življenje. Zaupanje v prasilo prestavlja gore, je v pravem smislu besede vsemogočno. Vse zaželjeno, katerega uresničuje, zaupate prasili, odnosno okolici, se zgodi prav vse. Vseeno je, kakšno bolezen imate, če zaupate svoje ozdravljenje prasili, boste ozdraveli. Zgodil se bo pa čudež in čudež imenujemo dogodek, ki ga s svojim umom še ne moremo pojasniti. Nešteti bolniki, ki jim je znanost napovedala smrt kot nekaj, kar se samo po sebi razume, so ozdraveli. V človeškem življenju ni vzroka za obup. Ni vzroka za obup. Slab človek ima v svojem zaupanju v prasilo moč, da more odpraviti vse bolezni in vso svojo nesrečo. Nikoli ne moremo vedeti, kaj bo, zato se tudi ne smemo za to, kar se bo to zgodilo in potem se bo zgodilo to, kar si želimo. Se pravi, ko se ne menimo za to, kaj se bi naj zgodilo, kar se bo zgodilo, se bo ravno to zgodilo, kar si želimo, da se zgodi. Človek, ki začne vse zvijače, da bi ostal zdrav, bo zmerom bolan.
Drugi, ki se ne ozira na svoje zdravje, ki se ne meni za svoje zdravje, ostane vedno zdrav. Prvi ne zaupa prasili, drugi ji zaupa. Prvi prejme kazen, drugi plačilo. Torej, tukaj se mi je meni vedno poraja vprašanje, ne, koliko ljudi se zateka v različnim, ne samo zdravnikom, zdravilcem, da ne govorimo o psihoterapijah in tako naprej, iščejo strokovno pomoč, imajo pa v bistvu rešitev v sebi in na dosegu roke, vedno jo nosijo s sabo, ne rabijo iti nikamor, ampak to zaupanje je nekaj tako enostavnega, pa tako težkega hkrati, da le malo ljudi to zmore. Zato tudi razumem, zakaj se ljudje zatekajo po pomoč, ker tega enostavno ne zmorejo. In nadaljuje Martin. Največje zlo naše tako imenovane kulture so obširni ukrepi zoper obolenje. Čim bolj kultiviran je današnji človek, tem bolj se boji bolezni. Že v otroških letih mu jih sistematično tepe v glavo, tako da mora slednjič verovati vanje. Strogo čuvani, kakor sin bledi, sinčki bogatih staršev, ne smejo nobenega koraka sami napraviti. Samozavest jim pragmatično kradejo in jim dan na dan spominja na to, da jih ogroža tisoč in tisoč nevarnosti, namesto da bi jim rekli: nič se ti ne more pripetiti, če ostaneš miren in zaupaš prasili. Seveda, moramo otroke poučiti, kaj se pravi zaupati. V svoji nevednosti se čutijo starši dolžne, da se boje in da skrbijo za svoje otroke, in menijo, da s tem otroke ljubijo, a ne vedo, da prav s tem pripravljajo svojim otrokom nesrečo. Bolj ko se bojimo za naše otroke, kaj vse se lahko zgodi, kaj vse se lahko pripeti, kaj vse lahko zbolijo, večji kot je naš strah, večja je verjetnost, da se bo to res zgodilo. In nadaljuje. Strah pred boleznijo je najzanesljivejše sredstvo, ki nam prinese bolezen. Na vsem svetu ni bolezni, ni zla, ki bi nas mogla zadeti od zunaj. Milijarde bacilov lahko rjuv krog nas, če zaupamo prasili, nam ne morejo do živega. Epidemija se imenuje mnogoštevna bolezen. Vse se rodi šele v naši domišljiji. Borimo se samo zopet svoje lastne umisleke, bojimo se zmerom le strahov svojega lastnega duševnega ustvarjanja. Se pravi, vse bolezni ustvarjamo sami. Ne, to je tisti primer prepiha, kjer recimo v Nemčiji ali pa tudi tukaj pri nas v Sloveniji pravi, dej zapri okna, prepih je, prehladil se bom. Ne. Kar velja, seveda. Je to ustvarjen miselni vzorec in pa seveda nek miselna moč posameznika, da dejansko zboli, če je na prepihu. V nekaterih delih Brazilije pa brez prepiha enostavno ne bi preživeli, ne? Ker je tako vroče in imajo stalni prepih. In za njih prepih me pomeni rešitev, osvežitev. Torej, vse, kar si človek zamisli, je res. Ne, če mislite, da se boste prehladili na prepihu, se boste prehladili. Če mislite, da se ne boste prehladili na prepihu, se ne boste prehladili. Ali pa bil je en gospod, katerega ime sem pozabil, ki je sprobal vse, da bi se prehladil. Ne? Pomanjkljivo oblečen na vetru, mrazu, pri odprtem oknu je spal, snežilo, deževalo je na njega. Skratka, ni da ni. Ampak. Ker je imel pravo miselno naravnanost, se mu ni nič zgodilo. In tudi milijarde, milijarde bacilov in ne vem kakšnih stvari nam ne more do živega, če se preprosto ne prepričamo, ampak zaupamo prasili, da je za vse poskrbljeno in da smo popolnoma zdravi. In nadaljuje.
Človek v bodočnosti ne bo poznal nobene bolezni več. Obsojal bo bolezen kakor slabo vedenje. Nešteto ljudi se danes še ponaša v svoji nevednosti s svojimi boleznimi, se da pomilovati od drugih in zahteva največjo obzirnost. Nešteto ljudi hodi danes še zaradi najmanjšega nerazpoloženja v posteljo in goji s tem najbolj rafinirane bolezni. To se pravi, ni hujšega kot ta, ki sam sebe pomiluje in se zapira v stanovanje in predeluje določene stvari ali pa želi nek svoj mir oziroma se zapira v neko samoto, da bi neke stvari predelal, kar pa pravzaprav pomeni samo, da ne zaupa sebi, ne zaupa prasili, da je v bistvu že zdrav in da mu ničesar ne manjka in da zdravje pride samo po sebi. Ne? In kaj je rešitev, nadaljuje Martin z rešitvijo. Nobenega bolnika ne smemo pomilovati, zakaj to ga dela še bolj bolnega. Resnico moramo povedati, zakaj je bolan in kako mora ravnati, da bo spet ozdravel, ter ga potem takoj poslati na delo. Odločba človeka ni v bolehanju, lenarjenju in tuhtanju, temveč v vztrajanju pri njegovih življenjskih smotrih v delu. Delo je kli, delo osrečuje, zadovoljuje, veseli in zdravi. Če delamo, živimo sedanjost, če lenarimo in tuhtamo, upamo v boljšo bodočnost, ki ne bo nikoli prišla. Močni, robustni, zelo zaposleni kmet redko zboli, ker ne utegne misliti na bolezen, ter se tega luksuza sploh ne more privoščiti. Skoraj vsi upokojeni uradniki zbolijo in kmalu umrejo. Zakaj je temu tako? Ker nimajo več dela, tuhtajo in se čutijo stare in bolne in zato tudi res postanejo. V brezdelju je smrt, v delu življenje. Rajši naj si poiščejo novo delo in njihove žalostno hiranje se bo spet spremenilo v življenje, v pot navzgor. V življenju ni prestanka. Življenje pozna le pot navzgor in nizdol. Dokler delate in hodite za svojimi življenjskimi smotri, hodite pot navzgor, pa naj ste še tako stari. Če pa opustite svoje delo, svoje življenjske smotre, ter hočete počivati na svojih lavorikah, drčite z brzino vetra nizdol. Potem spadete med staro šaro, ki jo je treba odstraniti. Tako zahtevajo to zakoni življenja. Evo, to je deveta lekcija učbenika življenja, ki sem ga poimenoval Popolno zdravje, in v zaključku te lekcije Martinko je zelo jasno pove, da nobenega ne gre pomilovati, nobenega bolnega, ampak mu je treba resnico povedati v oči, mu povedati, kako bo ozdravel in ga poslati na delo. Ne? Torej, to je, ni enostavno, to ni enostavno, vem, da to ni enostavno, posebej, če imate ljubljene osebe, ki so zbolele, tako ali drugače, in seveda je potreben kar pogum, da jim pogledamo v oči in povemo, kaj jim gre, in jih pošljemo na delo. To je bila deveta lekcija učbenega življenja. In malo spet nadaljujemo z deseto lekcijo.